Se vam zahvalil, da ste prišli spet na to tiskovno konferenco, ki smo jo tokrat sklicali pod spomenikom revolucije in obenem seveda spomenikom zmage. Zaradi tega, ker se nam zdi, da je potrebna ena nova osvobodilna fronta na slovenskem, kajti naša dežela se utaplja v močvalo korupcije in splošnega nelegalnega stanja, kakršnega je potrdila tudi poleg drugega zadnje čase protikorupcijska komisija. Mi smo odločeni, da se bomo temu upirali. Smo odločeni, da iščemo v civilni družbi pač podporo in sodelavce. To podporo smo delno že dobili, tako naprimer skupina Sinteza je pristopila k nam, skupina Ustanimo tudi, govorimo se z veterani za samosvojitev Slovenije, govorimo se z veterani policajev in torej upamo, da bomo dobili tisto specifično težo, ki nam bo dovolila, da bomo bili resnično izraz volje, mišljenja, nezadovoljstva slovenskega naroda. Naš glavni cilj je sedaj zelo kratkoročno odstop pričujoče vlade. Kajti zdi se nam, da brez tega ne bomo mogli ničesar narediti, da popravimo situacijo, v kateri smo. Tukaj vidite, smo sklenili, da pravimo, vlada mora pasti. To je prva naša zahteva za to, pa bomo seveda nadaljevali s pogovori, s razmišljanjem, izdelujemo program, ki poskušal zaobjeti celotno situacijo slovenske družbe in predlagati seveda rešitev iz razmer, v katerih smo. Hvala vam lepa. So te rešitve lahko pripravljene že do morbitnih predčasnih volitev, ki se utegnejo? Mislim, da ta program bomo izdelili še ta mesec. Vi veste verjetno, da imamo 31. januarja v Cankarjevem domu eno veliko srečanje in takrat bomo mi vsaj v glavnih obrisih lahko povedali, kako si predstavljamo to srečanje. Kako pa komentirate te kazenske ovadbe gospoda Lubeja in ostalih? Društvo Severne je bilo tudi ovadeno zaradi domnevne organizacije tega prve vseslovenske vstaje. Ja, poslušajte, meni se zdi, da za enkrat ne moramo govoriti o nikakršni resnični vstaji, kajti vstaja pomeni boj z nasiljem. Mi sedaj samo verbalno protestiramo in nasprotno bi rekel celo poudarjamo, da se odpovedujemo vsakemu nasilju in prosimo in vabimo vse mlajše in starejše, da se nasilju pač odrečejo. Kajti samo z besedo, samo z racionalno mislijo bomo lahko nekaj dosegli.